Generalni sponzor oddaje je Lumar. Dobar dan in lep poletni pozdrav v naši oddaji za zdravje. Danes nam bo Mjuša pripravila odličen sok, s katerim lahko začnemo dan. Sadje in zelenjava naj bosta sezonska, da je vsebnost vitaminov in mineralov najvišja. S tako pripravljenim sokom telo nahranimo in razstrupimo. Lepo pozdravljeni. Danes vam bom pripravila sadno-zelenjavni sok, primerjala pa ga bom tudi z smutijem, ki je zadnje čase precej popularen napitek. Torej vsak od njih ima neko prednost. Pri smutiju gre za to, da zmiksamo sadje v celoti, kar pomeni, da ostanejo notri tudi vse vlaknine, ki so zelo pomembne za urejeno prebavo in pa tudi za to, ker vežejo toksine. Pri soku pa je zgodba malce drugačna, namreč sokovnik odstrani vse vlaknine. Prednost soka je zato v tem, da hitreje pride v celice, ker gre dejansko za vodo z koristnimi snovmi. Pri smutiju pa gre v bistvu že za neke vrste obroka, ker moramo mi smuti prebaviti, zato precej dlje časa traja, da se smuti usrka v naše telo oziroma v naše celice. Omenim lahko še, da v smutije lahko dodajamo razne prehranske dodatke, kot so acerola, klorela, spirulina v prahu in pa aronija v prahu, ki so zdaj precej popularni dodatki. No pa kar začnimo s pripravo soka. Tukaj bom pripravila sok iz pomaranče. Pomaranča ima sicer veliko vlaknin, zato je precej popularna tudi kot dodatek za smuti. Tukaj že nastaja sok, na tej strani pa izhaja pulpa, se pravi vse te vlaknine, ki jih sokovnik odstrani. Grenivka je precej popularna, ker je znano, da pomaga pri izgubljanju maščob. Poleg tega pa pozitivno vpliva tudi na limfo, kar je še posebej pomembno za ljudi, ki se jim zdi, da jim precej otekajo na primer stopala. Dodamo še nekaj jabolka, ki so polna vitaminov. In pa korenje. Korenček je poln raznih antioksidantov. Beta-karoten je zelo pomemben. Vemo vsi, da vedno rečejo, za zdrave oči je korenje. In pa torej še nekaj jabolka. Eno jabolko na dan prežene zdravnika stran. Tako, naš zdrav napitek je pripravljen, vidimo, da ga je v kratkem času nastalo kar nekaj. Tukaj pa je ostanek, torej pulpa. Pulpe ni potrebno vedno zavreči, če recimo pripravljamo paradižnikov sok, lahko ostanek uporabimo pri peki lazanje. Če pripravljamo sadni sok, lahko sadno pulpo dodamo k mafinom. Ali pa od zelenjavnega soka pulpo uporabimo za zgostitev raznih omak in juh. Tako za smuti kot za sok je izredno pomembno, da sta sadje in zelenjava ekološko pridelana, da ne vnašamo v svoje telo nepotrebnih kemikalij. Glede na to, da je zunaj zelo vroče, pa bi priporočala sok iz lubenice. Zanimivo pa je to, da lahko v sokovnik damo kar rezine lubenice skupaj z vsemi peškami in pa tudi lupino. Pomembno je le, da jo prej operemo. Na zdravje!